Kako naričemo eno postavo, eno telo? Najprej, jaz sem si tukaj zdaj kar skopirala eno, ki stoji in ima silo teže na obeh petah, kar pomeni, da je vertikala, navpičnica na sredini. Odrežeš si kar en takle kos papirja, ga prepogneš na pol, še na pol in še na pol. Se pravi na 8 delov in gremo zdaj gledati, kje je kaj. 8 delov. Prvi del je glava. Vidite, da je brada v bistvu tlere, ne, lahko je malo daljša. Imamo tudi različne velikosti, se pravi glava. Na drugem delu pridemo do prsne črte, tretji del je pas, četrti del je korak, smo že v koraku, peti del je tlele na sred bedrc, šesti je že pod koleni, sedmi in osmi imamo še. In pridemo do konca. Zdaj pa kako mi to narišemo? Najprej na vpičnico. Mi naslonimo takole roko ob rob in narišemo na vpičnico. Na vpično črto, od vrha do tal. Vzamemo kar tole merilo in označimo vseh teh 8 točk tukaj se začne. Osem točk, ne? Na prvi točki imamo glavo. Prav vidimo, da je od vrha do tal je glava. Glavo bomo še posebej razlagali, ampak zdaj gremo sem. Tako vidimo, da je pri bradi malo ušpičen. Večinoma je pač tako oblikovana glava. Nekaj na polovici so oči. Bomo še narisali. Gremo kar vrat delati, malo oži, kot je obraz in rame, kot vidimo, so malo nižje postavljene, samo nastavimo, kje bi približen bile. Takole nekako. Tukaj imamo že prsno črto. Točno označimo prsne bradavice in tole jamico v tole, tole pa tole tvori enako stranični trikotnik, se pravi, vse tri stranice so enako dolge. Kar oblikujemo prsa, takole približen. Tukaj imamo že pas, to je neka ožja. Zožamo, ne? Ribrca, pas. Tukaj je pa že korak. Jaz ponavadi naredim kar takole ene gatke, pa vemo, da je da so boki, sicer so različno oblikovani, ampak večinoma so takole, takole, potem pa tukile so pa takole, ne, malo buhtičkov, pa vidimo, da so kolenčka takole malo po stran, prej je pa še tako. No, in zdaj, če tole oblikujemo tukaj dol, tukaj so kolena, naj bi bila enako široka na obeh stranih in tukaj je malo višji, bomo še popravili in pri gležnjih vidimo, da je ta višji od tega, a ne? In se tako tudi obnašamo, rečemo takole nekako. Bomo gležnčke naredili, stopalo, tukaj gre pa bolj gladko, navzdol, takole. In tudi, če stopala grejo čez to črto, noč ni zato, zato ker pač glih ta odločitev prinese lepšo linijo modelva, ne. Zdaj sem naredila malo eno stopalo širše kot drugo, pa tudi eno bedrco širšo kot drugo.
bomo pa to še popravili, to ni nič problem. Sam da vidimo. Zdaj pa rokah. Vidimo, da tlele v pasu, tale zunanja stran komolca je v tam neku pasu, notranje je pa malo nižji. Ne? Odločimo se, koliko približno bojo rame široke, so tudi različne, različno široke. Naj bi pa bile, ja, na obeh straneh pa približno enako široke, a ne? Se tudi zgodi, da ne, tudi če čisto tudi spredi, se pravi, notranja stran je malo bolj dol, zunanja pa takole nekako. In vidimo, da tukaj nekaj zapestje, ne, je malo višji zapestje, kot kar korak. A ne, tlele nekje bo zapestje, zapestje. Tlele nekje, roka gre pa še naprej, a ne. Roka gre pa spredi takole, takole nekako. Bomo pač, to so zdaj te osnovne poteze. In če bi tale punca stegnila roko, bi jo imela do tlele nekje, a ne. Če si predstavljamo, skor do tele črte, skor do tele. Na to moramo računati, a ne. Tudi na tej strani imamo takole. Takole. To so še detajli roke. Zmeri je dobro se naučiti risati roke, glavo in stopala. To so detajli, ki so zelo pomembni, a ne. Takole nekako. No, zdaj pa gremo mogoče res tele oči narisati. Z očmi ponavadi se kar ukvarjamo, zato ker so kar najbolj prepričljive. Nos, kar sam dve nosnici pa ustnica, bomo naredili tako, da se malo, da je dobre volje. Ušesa so pa od oči malo dol. Pa lese bomo dali, ne. Vidimo tudi pri njej, ne, da je že, tudi če ima lese takole ven, da se že začnejo nasreti obraza, no. Zdaj niso ni najlepši. Frizure naredila bo pa kdaj drugič imela lepšo, ne. Takole. Obrvi smo pozabili. Zdaj pa bi jo malo oblekli, mogoče smo tudi malo široko v ramah naredili. Tudi ni treba, da je taka bodybuilderka. Se ima tudi roke kar čvrste, ampak dobro, se nič hudega. Zdaj jo bi malo oblekli, recimo malo bolj, kakor je bila tamle. Ker močna je ratala, ampak dobro, ne bo. Ene kavbojke damo, ne. Takole se lahko sami lotite risanja. Bom imela kar take ozke, pa supergice, a ne. Potem lepo oblikujemo obraz in se spravimo na detajle, ker potem detajli pa res naredijo lahko lepe stvari.
takole za začetek pa nekaj bo, ne, tako, da vemo, kako proporce vred spraviti. Potem gremo ponovati s tuš flomastrom čez ali pa z nečim drugim, pa začnemo barvati, lahko tudi s suhimi barvicami, ker potem pridejo na vrsto kreacije oblačil. Ne, in so tudi lahko zelo lepe. No, je že boljše, ne? Pa senčenje pa to, sem to bomo že še. Zaenkrat samo, da smo tole čisto osnovo povedali, tudi kako gremo pri naramnicah čez. No, bomo dali eno torbo še. In take stvari, ne? Ne imajo da pesnica. Pa recimo uro. Ker je od strani, bomo naredili elipsasto obliko. Ni treba, da se vidi, koliko je ura. Ampak takole nekako, no, to gre. Potem bomo pa naslednjič še kakšne obrobe naredili, pa barva ali pa bo drugače tole videti. Hm, nekje pa že, ne, tudi zdaj za pogledati. Okay, to je to.